Jo, dober dan, prej skočimo v video, zdaj se za mnoge končuje šola. In v duhu tega epskega dogodka, ker sva zdaj bojo vsi veseli za poletne počitnice, je Uvi nerdil eno kulsko akcijo z epskimi popusti. Torej ja, prvi link, ki ga boste videli v opisu tega videa, bo peljal na spletno stran, kjer lahko vidite vse izdelke, ki so v akciji, z zniženimi cenami. Torej ja, če hočeš kakšen nov izdelek, novo miško, novo tipkovnico ali pa, ne vem, seat stand mizo, kot je na primer ta tukaj, se da zdaj marsikaj najti, kaj je v akciji in ima nižjo ceno za konc šole, tako da do konca tega meseca pejte v akcijo, ne? In ja, lepe poletne počitnice vam želim, zdaj pa nazaj na video. Ahoj kamarada, oziroma čau vsi, Denko tle, vaš 31. najljubši youtuber na svetu. Ali pa vsaj v Sloveniji. Dobrodošli nazaj v še en Botcraft Legacy video in spet imamo eno spicy epizodo nared za vas. Torej, Botcraft se bo zdaj posodobil na 1.20, ta novo posodobitev Tales and Trails, oziroma se je že, ampak to snemam za preteklost, tako da se še ni iz moje perspektive. Oziroma vsaj še ne na začetku videa, tako da boste videli. Ja, imeli smo kar nekaj dogodivščin in kar nekaj zbiranja materialov in biznis načrtov in sem to skompresiral nekako vse v ta en video in na koncu si bomo celo pogledali še ta nove armor trime, ko se bo server dejansko posodobil na 1.20. Tako da nikamor ne it, zato ker gremo zdaj v akcijo in prejen seveda gremo, dajte stisnit like, gremo na 1000 lajkov in naročite se. 2/3 vas sploh ni naročenih, zastonje, podpiraš kanal s tem in si obveščen vsakeč, kaj uploadam nov video. Bonus točke, če stisneš zvončka. Pa komentiraj, kaj je tvoja najljubša stvar v ta novi posodobitvi od Minecrafta 1.20. Ajde, gremo zdaj v akcijo. No, po večurnem grindu imamo končno villager trading hall z ogromno librarijani, ki imajo več ali manj vse v roke na voljo, ali pa skoraj vse. In to bo seveda en ključnih korakov za našo netherite opremo, ki jo bomo prodajali. Ampak tukaj se pojavi nov problem. Okej, panika. Jutri se najverjetneje posodobi Botcraft na 1.20, tako da moremo speedrunati vso opremo. Torej, netherite smo poskrbeli, zdaj rabimo še vso diamantno opremo, da lahko naredimo še prej se update server. Zato ker potem bo dosti bolj drago za nerdit to. Tako da ja, to je cel naš biznis plan, tako da je treba iti pod hitrem postopku. Zdaj tukaj, če se ne motim, je od Tamlija Void Trader. Sprej, če gremo tle. Hello. Pa jaz nemam pojma, kako naj to upravljam. Ne vem, kako točno to deluje. Sem za... Ja, Jerry online. Jerry, vem, da to tudi uporablja, ima nek deal s Tamlijem, tako da ga bom kontaktiral, če mi lahko prije pomagati, da vidim, kako se pač s tem upravlja. Če ne, eden od teh villagerov se mi zdi ta, yes, tam ima vse kose, daj me dopreme. Samo ga hočem curat, da bo vse zelo poceni. In ta tukaj, okej, izgleda, da je edina stvar, kaj je nimamo, je meč. Tako da bomo pač skreftali samodejno še par mečev. O, tukaj je Jerry. No, Jerry ni bil na domačem setupu, tako da njegov mikrofon je zvenel kot dudu, tako da sem rajši naredil to v voiceoveru, ampak v glavnem Jerry nas je malo naučil, kako se uporablja ta Tamlijev Void Trader, ki je, by the way, neverjetna pogruntavščina. Res izjemno. Sem zelo srečen, da sem v biznisu s Tamlijem, ker imam potem zastojen dostop do tega. No, v glavnem izmenil sem ogromno kosov diamantne opreme, oklep in orodja pa to, ker to je še en korak za najin končni biznis načrt, ka najin bi nas zelo obogatev, tako da bomo videli o tem. Okej, zdaj imam en ta large chest, se pravi 9 setu diamond oklepa in še po 9 teh orodij. Torej, to bo za 9 setov res. Edino 9 mečev še bom skreftil, za kar bo pač treba žrtvovati neki diamondov, ampak to bomo med profit ali itak. Evo, dobesedno 2 diamond bloka samo za meče investat, ampak se bo splačalo. Oh je. Če rabimo 1, 2, 3, 4 pa 1, 2, 3, 4, se pravi po 8 nedera za en set, gre to v slabe 4 sete. S tem, da to je samo polovica vsega netherita, ker drugo polovico ima Tamli. Evo nas per villager trading hall v mojem, no, vsaj začetku letega, nisem lih še toliko ponosen na to kot pač arhitekturno stvar. Ampak ja, glavno je, da imamo te villagerje, tudi nisem jih še curov, tako da ne prodajo še za zelo poceni stvari. Ampak imamo ogromno emeraldov iz Tamlijevih zalog, kaj pa seveda dovolj, da jih uporabimo, ker je to najin skupen projekt. Tako da bomo dali, ja, vse enchente potrebne za te stvari. Večina ljudi mislim, da uporablja sharpness rajši kot smite na meču, tako da bom pač to prioritiziral. In če bo kdo hotel, kadar bo to kupil, si bo pač šel menjat. Mogoče lahko naredimo še kakšen gratis popust na smite knjige in podobno. To bi tudi znal biti biznis načrt poleg tega. Ampak ja, dajmo zdaj vse te knjige menjati in bomo začarali vso to opremo. In zato bomo rabili ogromno levelu. Tako da jaz mislim,
da bi bilo pametno narediti nekaj, ko je na primer Enderman farma, tako da dajmo se kar spraviti na to, a kaj rečete. Okej, tak bom rekel. Ta farma je insane. Link bo v opisu za natančna navodila, ki sem jim sledil za narediti to, da ne bo pomotene, to ni moj dizajn, ampak kot vedno bom citiral svoje vire. Ampak v glavnem, ja, ta farma je izjemna, ogromno XP-ja dobiš, ogromno seveda enderperlov, več ko bi vedel, kaj sploh narediti z njimi. In zraven, kot vidite, sem postavil še ta enchanting setup, tako da lepo cake cake morim endermene, dokler ne prijem do fine levela in potem grem na enchanting setup enchanted knjige ali pa na anvil združevati v roke skupaj in tako naprej. Šel sem tudi v End City poiskat Shulker Shellest, to kar bomo rabili ogromno Shulker boxov za te svoj projekt in sem vse to spremenil v skrinje oziroma Shulker boxe, a ne. Tako da ja, zdaj smo kar na konju glede resursov, kaj jih imamo na voljo. Naslednja stvar, ki sledi, je pa en poslovni sestanek, ali no, ne vem če poslovni, ampak no, v glavnem sestanek je in sicer z gospodom Tamlijem. Evo, nas tle smo zmenjeni s Tamlijem, kaj bi mogel zdaj vsak hip prit. Joj, te vi Among Usi, to je neverovatno. Dobro, kje je zdaj ta človek? Lega, lega, gospod, hello. Modno zamujate, modno zamujate, gospod. Ja, modno. Tako močno hello. Modno zamujate, da bi se mislil, da imate Gucci. Zakaj mi daš bambus? Pa bambus bo bil zelo pomembno na MPK20, ampak dober. Okej, okay, ja, cool. Nega, nega sadit pred mojo bajto. A torej, actually, to ne, je zdaj tvoja hiša? Ne, ah, ne. Aha, me, okay. Jo, ta človek. Neverjeten, zakaj sem šel v biznis s tabo? A ja, predpostavljam, da so vse te stvari v teh skrinjah zdaj moje. Sure. Ja, yeah, okej, okay, cool. Dobro, torej, glej, kaj sem naredil. Bil sem pridno na delu in... Oh, okay. Imamo že tri kompletne te škatle zdaj v prodaju. Zdaj, mislil sem to, midva, ki bova zgradila to trgovino, sem mislil, da bova prodajala mogoče posamezne kose opreme. In potem bova imela okay. Še kakšne take škatle, tako ko so tukaj predstavljene, mogoče dodaja še lokal pa kaj tazga. Aha, okay, in ja, kakšne ja, poljubne knjige. Pustil sem recimo Shovel in Axe sem pustil brez Silk Touch ali pa Fortune, tako ne vem kdo si kaj hoče dati gor. Tako da ja, lahko bova dodala še kakšne poljubne knjige ali pa prodajala še posamezno knjige. Ok, torej bova rabila neko ja. Trgovino tudi zgraditi. V prihodnih epizodah. Bova zgradila. Ja, to rabiva zdaj še kar imaš ti, Netherite, še spremeniti ja, v opremu, tako da... Ja, jaz sem bil zelo priden. In sem naredil to. Oh, ti si že enchantu? Tako je. No, ne vse, ampak ja. Kako imaš pa ti armor, to si od Villagera dobil? A to sem v tvojem Void Traderju vsi izposodil. A ja, skori nič več Emeraldu nimaš v Void Traderju. Okej, ni paniki, bomo že dobil. Ja, preden se update server, dajmo kar spremeniti vse v Netherite. Oh, achievement, Kormin. Nice. Točno, jaz nisem imel svojih stvari spremenjenih. Moja strgana majca je še vedno diamantna. Evo, imam dva seta armorja. Nerdu bom to, Tom. Nerdu bom tri motike. Ena, dva, tri. A so tri netherite motike. Nice, let's go. Potem sem Tamlija apeljal na svojo farmo Endermanu. A, okej. Okay. Nerdu sem jo ročno, ker sem hotel XP. Okej, okay, kako je pošteno. A evo, ta stvar je tukaj. Kako so yeah. glasni te Endermani. Ja, jaz sem si kar izklopil. Tukaj bom začaral še vso to opremo. Znač, grem jaz pol še do svoje dunga Villager Traderja, ker danes bom nekaj prelagat gradnjo baze. Oh, nice. Jem zgradil vsaj tla. Cool, vso srečo s tem. Progres. Hvala. Ja, znač. Ajde, si slišal. Ajde, bom jaz tle čaril naprej. Dame in gospodje, končno je prišel ta dan. Minecraft se je posodobil na 1.20 in s tem tudi Botcraft Legacy. In pa še nekaj druzga. Jerry, naš dobri gospod Jerry, je umrl in zgubil vse. Tako da, ja, žalostno je, ampak s Tamlijem imava že prvo stranko na najnem biznisu z Netherite opremo. Ja, bi se rekel, da bo to prišlo prav. Daro, gospod, torej tako to zgleda. Tukaj imam en kompletič.
Zdaj zato jaz navadno računam en stek pa pol diamantov, ker smo zračunali, da je to dokaj taka v redu cena, a ne, glede okay, na to, koliko diamantov se zdaj rabi za full netherite gear, pa čas seveda in trud in TNT in vse to. Okej, okay. Eno vprašanje, jaz to vse ne rabim, jaz bi sam del tega kompleta kupil. Ja, prodajamo tudi posamezne kose, ampak celoten komplet je seveda cenejši in dobiš zastojn knockback 2 knjigo tudi zraven, če hočeš. Ker ti praviš, da imaš rad knockback, ne? Okej, okay, tu net je 8 stvari, jaz jih rabim 5 od tega. Kaj je zdaj cene, da kupim 5 posamezno, ali koliko je ena zadevica tale? Okej, okay, torej jaz to vzamem ven. Knjigo ja, dobiš tako, zraven za stojn, če hočeš. 2 plus 7... To je dober biznis, lega, ona dva sta to za stojn si naredila, zdaj pa prodajata drago, ko smo updateli na 21. Ja, lej, približno, če zaokrožimo malo na vzdolj, bi bilo to 60 diamantov. Za teh 5 stvari. Ja, ne, da rajte, ni poceni dan danes, bro. Bom še jaz računal si, da vidim, koliko marže plačujem. Obdržiš tudi shulker box, mimo grede. 7... O, koliko 60 diamantov? Mhm. Pa tako je, stari, hvala lepa. Ja, sem jaz delo. Ja, pa najlepše hvala. Koliko smo rekli? 60. 60, lepo prosim. Izvoli. Hvala lepa. Pleasure doing business, my guy. Potem smo šli pa s Jerryom po neki armor trimo, ka so novi v 1.20, a ne? To, imeli bomo armor trime, let's go! Snout, oh, ta, nobeno tehnilih bo najljubši, ampak bom vzel vseeno. Si lahko sposodim kaj netherite? Netheraka, ups. Ja, to pa kar. Aha, tukaj imaš. Zdaj paste to, ne, to je dobesedno samo za lepo videti, pa je tako drago. Oh, a se tako obrne? Ja. Ko se to obrne? A ne, čekaj, ja, se mi zdi, da rabiš neki druzak v netherrack. Kaj pa? Oh, ja, čekaj, ti dam. Za snout rabiš, mislim, da blackstone. Ampak v vsakem primeru zagoniš 7 diamantov, samo za nekaj, kaj je kozmetik. To je neverjetno, to je scam. Kaj pa ne? Pa, razumem za upgrade template, ampak za nekaj, kaj samo lepo zgleda, joj. Snouta si, ja, snout je blackstone. Evo, sem ga. Ti dam enega nazaj. Okej, tukaj sem, ja, ker smo prodali že svoj prvi set, ali vsaj delež le tega, bom zdaj dal polovico tamlju, ker so seveda skupaj v tem biznisu. S tem, da potem sem jaz sam šel nabirati še več netherite-a, tako da sva se zmenila, da mi on da 15 diamantov za to, ker sem jaz sam mogel porabiti, tako da tehnično gledano, moram jaz dati z njim 30, 15 si pa vzeti, tako da skupno je to 15 za njega, 15 za me. Cool, ej, ta biznis se že obrestuje in vidim, da je tudi pri sebi inštaliral te pametne hladilnike, kot jim pravi. Ok, dajmo še malo zduplikata te stvari. Tako, in dajmo še ta snout. Dobro, torej če vzamemo zdaj svoj armor in gremo na upgrade ta smithing table. Ja, zdaj to zgleda po novem tako. No, rabili bomo še nek material, jaz bom vzel zlato, ker mislim, da najboljše zgleda na netherite oklepu. In rad bi na čela dodal, kako zgleda wild? Kako zgleda to? To je že malo bujše. Je pa snout, snout zgleda tako. Mislim, da bom dal na čelado tide in to bo porabilo upgrade in zlato. Crafting a new look, nov achievement. Tem wild na škornjih, ja, ne zgleda slabo, kaj pa snout, rajš imam wild. Evo ga, mislim, da bom na chestplate tudi dal snout. In mislim, da bom naredil še en tide in tega dal na hlače. In to bo zgledalo tako, nice. Še vedno ne morem verjeti, da rabiš dati po 7 diamantov za vsako to stvar in dobesedno samo zgleda lepo, neč nobene funkcionalnosti nima razen tega, ampak le, pač tako je. Kaj vse damo ljudje za lepoto, eh? Jo, zgledam šmekersko v tem oklepu, lej te trime. Jaz sem si spremenil v Razer Armor Trim to chestplate, če ne vse ostalo isto. In to zgleda tako lepo, tako dobro to zgleda. No, v glavnem to bo to za ta video, tako da če ste uživali, kot sem prej rekel, stisnite like in se naročite in se vidimo v naslednjem. Lepo se mejte in solato pojete in se vidimo. Ja, ajde, adios!